Zdravo! Da bi razumeli, kako deluje igra Impostors, ki je Play to Earn igra narejena na blockchain tehnologiji in uporablja tudi NFT-je, bomo skozi določene posnetke razložili koncept, da bi lažje razumeli, kakšne so lastnosti teh iger in kaj je njihova prednost. Danes se bomo torej osredotočili na blockchain ali veriženje blokov. Kaj je blockchain ali slovensko veriženje blokov? Blockchain se zdi zapleten, vendar je koncept v resnici dokaj preprost. Blockchain tehnologija je neke vrste baza podatkov. Če želite razumeti blockchain ali tehnologijo veriženja blokov, morate najprej razumeti, kaj je baza podatkov in kako deluje. Baza podatkov je zbirka informacij, ki je shranjena v računalniški sistem. Informacije ali podatki v bazi so običajno strukturirani v obliki tabel, da omogočajo lažje iskanje ali filtriranje informacij. Torej, kako se blockchain razlikuje od baze podatkov? Po treh točkah. Prvič, struktura skladiščenja, drugič, decentralizacija in tretjič, preglednost. Poglejmo si najprej strukturo skladiščenja. Ključna razlika med bazo podatkov in veriženjem blokov je v načinu strukturiranja podatkov. Blockchain zbira informacije v skupinah, znanih kot bloki. Bloki imajo določene zmogljivosti za shranjevanje, naprimer 1 megabajt. In ko je blok zapolnjen, se priklene na predhodno napolnjen blok, tako da tvori verigo podatkov, znano kot blockchain ali verigo blokov. Vse informacije se dodajo v sveže dodan blok, ko je blok poln, je dodan v verigo blokov in odpre se nov blok. Baza podatkov ima svoje podatke strukturirane v tabeli, veriga blokov pa svoje podatke strukturira v bloke, ki so povezani v verigo. Zaradi tega so vse verige blokov zbirke podatkov, niso pa vse zbirke podatkov verige blokov. Blockchain ustvarja nepovraten časovni zapis podatkov, ko je blok napolnjen, postane del verige. Vsak novo dodan blok v verigi dobi natančen časovni žig. Glavna razlika je v tem, da so podatkovne baze centralizirane, blockchain pa je decentraliziran. Decentralizacija. Za boljše razumevanje blockchaina bomo pogledali, kako je to Satoshi Nakamoto izvedel pri Bitcoinu. Kot baza podatkov tudi Bitcoin potrebuje zbirko računalnikov, da shranjuje svojo verigo blokov. Za Bitcoin je ta veriga blokov neke vrste baza podatkov, ki shranjuje vsako Bitcoin transakcijo, ki je bila kadarkoli opravljena. V primeru Bitcoina je v nasprotju z večino podatkovnih baz, ti računalniki niso pod eno streho in vsak računalnik ali skupina računalnikov upravlja edinstveni posameznik ali skupina posameznikov. Naprimer, podjetje ima v lasti strežnik, sestavljen iz več tisoč računalnikov z bazo podatkov, ki vsebuje vse podatke o računu stranke. To podjetje ima vse računalnike pod eno streho in poln nadzor nad vsakim od teh računalnikov in vsemi informacijami v njih. Bitcoin je sestavljen iz več tisoč računalnikov, vendar je vsak računalnik ali skupina računalnikov, ki imajo svojo verigo blokov, na drugačni geografski lokaciji in z vsemi upravljajo ločeni posamezniki ali skupine ljudi. Ti računalniki,
ki sestavljajo Bitcoinovo omrežje, se imenujejo vozlišča. V verigi blokov ima vsako vozlišče celoten zapis podatkov, ki so bili shranjeni v bloku od njegovega nastanka. Za Bitcoin so ti podatki zgodovina vseh transakcij od prve transakcije naprej. Če ima eno vozlišče napako v svojih podatkih, lahko uporabi ostala vozlišča kot referenčno točko, da to popravi. To zagotavlja, da nobeno vozlišče v omrežju ne more spremeniti informacij v bloku. Če uporabnik poseže v Bitcoinov zapis transakcij, bi se vsa druga vozlišča medsebojno sklicevala in zlahka določila vozlišče z napačnimi informacijami. Ta sistem pomaga določiti natančen in pregleden vrstni red dogodkov. Za Bitcoin so te informacije seznam transakcij, vendar pa lahko blockchain vsebuje različne informacije. Za spremembo načina delovanja tega sistema ali informacij, shranjenih v njem, bi se morala večina vozlišč decentraliziranega omrežja dogovoriti o omenjenih spremembah. Preglednost. Zaradi decentralizirane narave Bitcoinove verige blokov je mogoče vse transakcije pregledati z uporabo raziskovalcev blokov. Vsako vozlišče ima svojo kopijo verige, ki se posodablja, ko je nov blok potrjen in dodan. To pomeni, da lahko spremljamo vsako Bitcoin transakcijo. Izvedeli ste, kaj je blockchain tehnologija in kasneje boste lažje razumeli, zakaj je igra Impostors zgrajena na tej tehnologiji in kaj s tem pridobi tudi sam uporabnik ali igralec te igre. Da ne bi zamudili razlage in informacij povezanih z igro Impostors, vam priporočam, da se na kanal naročite, vkolikor pa vam je video všeč, ga lahko všečkate in delite med vaše prijatelje. Se vidimo v naslednjem videu.